Lep pozdrav še enkrat iz moje strani. Jaz bom malo moderirala, oziroma neformalno moderirala. Jaz mislim, da se bo sčasoma razbil en tak pogovor, ker ne bo več jasno, kdo je moderator, pa kdo odgovarja, ampak v dobrem smislu. Tako da za začetek lep pozdrav vsem. Zdaj profesorico že nekako poznate, ne? Tako da to če ne bi razlagala, kaj zdaj predava. Se mi pa zdi, da je pomembno tudi recimo mogoče z najnega vidika s profesorjem Lukanom in avtorjem knjige, Mateja zelo redna in aktivna spremljevalka gledališča in da je zato potem toliko včasih ne samo lažje, ampak toliko bolj dragoceno imeti debate z nekom, ki je v bistvu nekako teoretsko in gledalsko podkovan. Pozdravljam tudi avtorja knjige, Draža Lukana. V njem bom povedala nekaj besed, kratek odstavek, čeprav bi lahko bil tudi daljši, ampak neke bistvene stvari. Blaž Lukan je profesor, dramaturg, gledališki kritik in pesnik. Diplomiral in doktoriral je iz dramaturgije na AGRFT, kjer tudi predava. Deluje v gledališču in pri filmu kot dramaturg, več kot 60 dramaturgij. Piše gledališke kritike, včasih še bolj kot danes, in spremne besede k dramskim in strokovnim besedilom, tako slovenskih kot tujih avtorjev, ter razprave s področja dramatike in teorije scenskih umetnosti. Bil je umetniški vodja gledališča Glej v Ljubljani in Slovenskega ljudskega gledališča Celje, pred leti tudi selektor festivala Borštnikovo srečanje in ponovno v tej sezoni, v tem letu selektor festivala Borštnikovo srečanje. Vse skozi piše tudi poezijo, izdal je 10 pesniških zbirk za pesmi za otroke, zbrane v knjigi Fantek in punčka, je prejel Levstikovo nagrado za izvirno in poslovno delo 2021. Tako da malo sveža nagrada. Jaz bi mogoče začela z vprašanjem, na katerega delno že... še to, jaz upam, da vas ne bo preveč možno, ker se bomo mi tikali, ne? Ali kaj? Ker se res poznamo in da ne bo pol, ne? Še bolj nerodno se skupaj. Tako da se pravi, v knjigi Gledališka sinteza, razprave o drami, gledališču in performansu, je izbrana neka selekcija objav, ki so bile nekoč že nekje objavljene. To, na kakšen način si v bistvu izbral, pišeš tudi v uvodu. Pa me vseeno zanima, kaj je bila ta neka osrednja misel, kar je bilo treba v resnici na novo vzpostaviti kot dramaturgijo knjige, ne? In kakšno je to vprašanje, kako zdaj umestiti nek članek, ki je nekje zarezoniral v nekim drugim kontekstom, v neki drugi reviji ali pa neki drugi publikaciji, kako zdaj to prenesti v nek drug sklop in hkrati tudi iz tega narediti neko smiselno celoto. Mogoče ta začetek tega. Hvala za predstavitev. Tu sem dosti kompleksno to vprašanje. Prvič, zakaj sploh te vrste knjig, potem kako jo sestaviš, kako vzpostaviš neko nov kontekst, neko novo zgodbo. Zdaj, zakaj, to je recimo moja, četrta, peta knjiga te vrste, se pravi, v kateri so zbrani moji članki, zapisi, določenih knjigah, tudi dramaturške razčlembe in tako naprej, na temo gledališča, drame, nekom obdobju, v zadnjem času, performansa, recimo. Večina teh člankov seveda je že išla, teh razprav je že išla v nekem drugem času, v drugem kontekstu, recimo, da je to za objeti 10 let nekega dela. Vsi pa ne. Mislim, da en prispevek je prvič v slovenščini objavljen, tudi samo v francoski reviji, en del enega članka o performativnih praksah na naših zadnjem desetletju, zdaj, takrat je članek napisan, tudi ni šel takrat v katalogu ob neki razstavi. To pomeni, članki so bili že objavljeni v različnih kontekstih, bolj ali manj dostopnih. Nekateri seveda dostopni že na T-libu, se pravi digitalizirani, vtipkaš ime, temo in tako naprej, članek dobiš, določene članke
jih moraš res poznati, ne? Treba poznati priložnost, v kateri je bil napisan, iskati, ne vem, na podlagi avtorja. Recimo članek izide v katalogu ob razstavi, ne vem, tu sta vsaj dva taka članka, ob razstavi, ne vem, Ludk Silvanov Mrzuja ali pa performativnih, kako bi rekel, praks ali dejavnosti performerke Lele Banjatin, ne, je pa to že nekoliko težje. Ne. Seveda težje za raziskovalca, ne, težje za nekoga, ki se za te stvari zanima, za nekega običajnega navadnega bralca mogoče niti to ni toliko pomembno. Ne. Zdaj, druga stvar je, se pravi, te stvari, ne bom rekel, da so izgubljene po teh svojih prvotnih objavah, ampak težje dostopne. Ne. S tem se ta dostopnost poveča. Druga stvar je, da v humanistiki, delno tudi v družboslovju, je praksa izdajanja monografij drugačna kot v naravoslovju, tehniki in naprej, ker je večina stvari tako prepuščena objavljena v revijah, se pravi člankom. Tu je monografija toliko pomembnejša, ker je, ne vem, kako bi rekel, neko celostno, zaključeno delo, neko konsekventna dramaturgija se lahko izpelje v monografiji. Članek je seveda navadno na določeno temo, ne. Dobro, lahko je tudi pregled in tako naprej. Tako da ta praksa se mi zdi pomembna, ne, tudi zame kot za raziskovalce, se pravi tudi moji kolegi ali pa v tujini, seveda to ni praksa samo pred nas, stvari, ki bi sploh v tujini, recimo, ne, ko nek raziskovalec objavi, se pravi, ponovno sestavi, ponovno objavi svoje že objavljene članke, do katerih je danes spet je lahko lažje dostopati, včasih je pa ni bilo mogoče dostopati. Je to nekaj, kar je zelo uporabno, pa tudi več kot to. Ne. Jaz pač pravim, da, to si tudi ti že rekla, ne, govorijo ti članki pač neko, oziroma ta sinteza, no, govori pač neko novo zgodbo, kar naenkrat. Ne. Zdaj, ja, tretja stvar je pa, do te zgodbe se je treba nekako, kako bi rekel, dokopati, jo ustvariti, jo zmontiti, to je stvar zdaj montaže, selekcije, vedno gre za neki zbor, ne. Najslabše bi bilo zdaj res vse, kar si objavil, pospraviti pač eno knjigo, zapakirati in reči, to je zdaj moje delo zadnjega desetletja. Ne. Potem je res vprašanje, seveda, tudi taka knjiga ima nek svoj učinek, neko svojo funkcijo, ne, ampak knjiga kot knjiga potem malo deluje, oziroma deluje na nek drug način. Ne. Tako da tu gre pač za izbor tega, kar sem v tem času pisal. Določene stvari sem imel še do konca, nekaj članke, prispevke, pa sem potem dal ven, ker sem hotel, da je mogoče malo manj, čeprav po debelini ne sledam manj, ampak manj po številu teh prispevkov, ampak da ti, ki so, da so tehtni, da omogočajo nek pregled, ki je daleč od tega, da je bil reprezentativen pregled, ne, skozi neko slovensko gledališko zgodovino, to niti se nisem tega domišljal, ne, ampak ta sinteza v naslovu mogoče nekoliko namiguje tudi na to. Ne. Se pravi, ta zgodba, da gre čist nekje od začetka, pa čist nekje na konec. Ne. Se pravi, od dramatičnega društva do, ne vem, performancev Lele Banjatin. Ampak, ja, mogoče še predno gremo konkretno na knjigo, me zanima, ker si pač omenil, da si do zdaj že večkrat na ta princip objavil recimo nek nabor, ne. Tlej sicer samo 10 let, zdaj, v 10 letih se lahko človek spremeni, ne, kot, ne vem, v pisanju, v pogledu, ali na umetnost, ali na sveta, karkoli že. Ampak recimo v prejšnjih knjigah, kjer je recimo v zbirki Povsem sodeč, kjer je nabor kritik, v bistvu čez več desetletij, ne, kako se pa recimo kot avtor sooča s tem, da je zdaj objavljeno nekaj, a veš, kaj se lahko zgodi, da se malo, ali ne, včasih ti je lahko celo nerodno za nekim zapisom, ali mogoče ne stojiš več za njim, hkrati je pa vedno jasno, da gre za nek razvoj, ne, pisave. Ampak me vseeno zanima, da tle, kljub temu si imel malo več mogoče tega prostora, kaj dati not, pa kaj ne, pa v bistvu strukturirati tudi da je najbrž nekaj, s čimer se mogoče danes ne bi strinjal, ali karkoli, da vseeno si imel svobodo tega ne umestiti. V tem počasih pač ni tega, nekaj pride vse. Ja, to je res, to je pač vedno v teh dilemah, v teh skušnjavah, skušnjava ta čim več, pa tu sem tako dobro nekaj povedal, pa dajmo,
hkrati pa vidiš, da je tisto imelo učinek pač v nekem določenem času, v kontekstu tudi, veš, kot odziv na nek dogodek, recimo. Tako da, tudi pri te knjige sem se malo temu poskušal izogniti, pri prejšnjih niti ne toliko, ne. Ampak tudi zato, ker bo zdaj, letos je šla pa še ena knjiga, naslovom Tretja predstava, kjer so pa nekoliko bolj osebni in esejistični zapisi o dramskih tekstih in o uprizoritvah, po predstavah, Tretja predstava, po uprizoritvah in to dramskih, plesnih, celo nekaj o filmu, kjer spravi je bolj esejistična, kako bi rekel, neexaktna, ne. Tako da sem se temu lahko tu izognil. Tako da, recimo, gledal sem na to, da so res, tudi zato, ker je tudi ta knjiga je šla v kontekstu delovanja raziskovalne skupine na akademiji, našega raziskovalnega programa in tako naprej, se pravi, znanstvena monografija. In sem zbral potem članke, ki so, recimo, ki sledijo neki znanstveni metodologiji ali vsaj strokovni metodologiji, ki tudi pač več aparata zahtevajo. Pri tej novi knjigi ne bo niti seznama literature, ker ni potreben, to je zelo obsežno, recimo. Tako da to je bilo eno vodilo, čeprav kljub temu mogoče 2-3 zapisi so manj, kako bi rekel, egzaktni. Zdaj, seveda, ko gledaš te stare stvari, ugotavljaš, kako si se spremenil, kako nisi več isti, nisi to več ti, ki si to napisal, ampak zato pravim, da pri teh člankih, prispevkih, razpravah, ki so bolj egzaktne, ki temeljijo bolj na obdelavi nekih materialov, virov in tako naprej, tam mogoče to niti ni tako očitno. Recimo, en zelo dolg članek je tu, ki pregleda 50 let v razvoju mariborske drame, pač po naročilu mariborske drame je nastal in to zdaj tudi leta minevajo sicer, ta stoletnica drame mariborske je pač že mimo, ampak tu je še vedno stvari, o katerih sem pisal, mislim, da še vedno stojijo vprašanje, če sem opet spremenil. Recimo, pisal sem tudi o Tomažu Pandurju in to je leksikonsko geslo na nek način, sicer ni to enciklopedija, leksikon v tem zelo egzaktnem smislu, kjer sem mogoče celo pa sam sebe nekoliko prevrednotil ali pa revidiral, popravil, da sem o Pandurju še kot kritik pisal, kjer sem bil precej kritičen do tega njegovega spektakla. Tu sem pa zdaj, ker je to bil bolj egzaktni kontekst, sem pač šel skozi ogromno nekega materiala, ki sem ga dobil virov, člankov in tako naprej, in se mi je izoblikovala neka bolj objektivna podoba njegova. Čeprav, kar sem si mislil predstavljati, danih še vedno mislim, ampak njegov pomen se je dalo zdaj nekako bolj opredeliti, tudi zato, ker je pač svoj opus žal zaključil. Takrat je tudi pa še živ in o živih ljudeh seveda drugače pišeš, kako pomeni. Ja, ampak, ko si omenil to eseistično formo, recimo to me zanima, pa je tudi verjamem, da bo pač obiskovalke in obiskovalce. Zanima me recimo ta neka motivacija v bolj eseističnih zapisih, ker tudi ta tretja predstava, ko bo, ali pa tudi recimo neki zadnje refleksije v zadnjih letih tvoje, recimo, ko beremo. Me zanima, kdaj v resnici je nekako povezano, da se človek na nek način lahko ne ravno obreče teoriji, ker itak je vse prepleteno s teorijo, ampak da ni mogoče več te potrebe ali pa celo nuje in se nekako bolj, ne vem, če osebno prava beseda, ampak da se v bistvu vsa teorija in znanost v bistvu prelevi v nek eseistični princip, ki je na nek način lahko in tudi bolj poetičen, bolj eksperimentalen, ampak je najbrž ne gre sam, je odločitev, ki temelji pač na nekih izkušnjah, pa najbrž tudi neki uveljavljenosti, ker včasih se mi zdi, da če bi nekdo, recimo, nek isti zapis napisal 20 let nazaj, pa bi bil lahko isti, bi ga drugače vrednotil, zato ker se recimo kot avtor še ni na nek način vzpostavil. Se pravi, ta svoboda pisanja, ki je lahko v resnici zelo bolj osebna ali pa celo poetična, ne vem, vidiš to kot nekako logično zaporedje v tej nekim svoji karieri pisanja, ali tudi manj tega, da si v bistvu zdaj lahko to
privoščiš, ne? Mislim v tem smislu. Ja, glej, po svoje, če samo sebi govorim, pa mogoče je tudi to nek simptom, ne, ko sem mlajši, seveda je tvoje pisanje bolj esejistično, ne, vsaj v tem nekem našem polju, malo ožje, zdaj ne govorimo malo o svoji znanosti, ne, tisti res veliko začetnico, ne, če bo tudi naša bila to, ne. Zato, ker te zanima, ne vem, osebno odnos vzpostaviti bolj si, ne vem, navdušen nad nekimi, ne vem, problemi, ki jih odkriješ, nad nekimi koincidencami, ki jih najdeš, ki jih še ni našel in potem jih niti ne znaš mogoče še teoretsko opredeliti, nekaj argumentirati na ta način. Potem v neki fazi, seveda, odvisno od konteksta, v katerem deluješ, ne, če si vključen v neko akademsko okolje, raziskovalno okolje, seveda si prisiljen potem na nek način ta subjektivni pogled nekoga objektivizirati, čeprav spet, govorim zdaj spet o nas, no, čeprav ta estetični plural, ne, tako ne vem, kdo smo to mi, ampak recimo vsaj vem, zate za Matejo, ne, kljub temu, da pišemo na nek način znanstveno, metodološko, tako preverjeno, ne, skušamo ohraniti nek osebni odnos. Vedno, tudi v teh zapisih, vedno me nekaj intrigira, ne, najti neko intrigo, nekaj, pa ne novega za vsako ceno, ne, ampak drug pogled, ne, na samo temo, na ustvarjalce, recimo, ne, ki ga še opadujem, nihče še ni tako pisal, recimo, pa to ni zdaj samo hvala, ampak to je kritika sistema, ne, ali pa prostora našega na ta način. Ne. Ali smo poslušali slavospeve, ali pa, ne vem, neka poročila, objektivna poročila pač o njegovem delu. Ne. Tako da, zdaj, neka tretja faza bi bila pa spet neka sinteza mogoče, ne, kjer to akribijo, kako se reče, to pisavo, ne, ki je preverljiva, ne, pač ne rad nisem znanstveno, rečem znanstveno, ampak to zveni kot nekaj zelo suhoparnega, ampak v našem kontekstu, sploh znotraj humanistike, mislim, da ne. Se pravi, to ohraniti, hkrati pa res, to, kar si rekla, ne, dozoriš, na nek način ne vidiš vseh teh, ne čutiš vseh teh možnih, ne vem, kritik, motenj, spravi pritiska nekega sistema, ne, ampak si rečeš, glej, zdaj si bom pač to poprvoščil. Ampak ne, spet gre za kontekst, ne, če mi kot raziskovalna skupina, recimo, če objavljamo neko monografijo, ki je skupaj izdano, seveda gre za to, da ustrezaš nekim vnaprejšnjim kriterijem. Ampak sam pri sebi, recimo, ne, pa se mi zdi to zdaj, pa ne bolj pomembno, pa vsaj enako pomembno. Ta svoj nek osebni pogled. Ja, tudi zaradi zrelosti. Ampak vendar se po tej knjigi ukvarjaš tudi zelo temeljnimi vprašanji, tako da ni vedno samo gesla, pa obrobe, pojavi, pa moj osebni odnos, ampak tudi neka, taka, bom rekla, zelo taka bistvena, ključna vprašanja. Recimo, če izhajamo z tega razmerja med besedilom in uprizoritvijo, je vprašanje, s katerim se ukvarja dramska teorija že vse od Aristotela dalje in vemo, da je pravzaprav ta prevlada teksta bila dolgo časa prisotna. Vlado Kralj je zato uporabil tudi ta znan izraz gospodstvo teksta. Vemo pa, da danes je to razmerje med tekstom in sceno različno. Ti tudi razmišljaš o tem v prispevku, kjer s takim zanimivim naslovom med zavezništvom in tujostjo, pa bi mogoče nam malce predstavil, kako vidiš to razmerje danes, znotraj teorije, pa seveda tudi znotraj slovenskega gledališča. Ja, to je zdaj seveda neka posebna tema, ne, znotraj knjige, znotraj, ne vem, tudi prizoritvenih. Mene je bila vedno zanimiva še kar nekaj prispevkov na to temo, ki sem napisal, ne, to me je zanimalo. Zdaj, no, se ta prispevek, recimo, med zavezništvom in tujostjo, tako naslov zveni malo esejistično, ne, tako da si tudi nek razred pač napisan je bil za literatura, da si bralec lahko predstavlja, o čem govorim, da ni to zdaj, ne vem, tekstocentrizem in scenocentrizem, ne, ker je pač, kako bi strokovno poimenovano to razmerje, ne, ta dva principa, ne. Sam članek pa kljub samo poskuša najti neke vire,
ne, v teoriji, ne, že v nekih obstoječih razpravah. Zdaj, tu sem pregledal pač različne vidike, ne, tega odnosa, ker težko rečemo, da je ta odnos samo en. Ne. Zdaj, klasična teatrologija bi pač rekla, ne, gledališče uprizarja dramo, dramski tekst je uprizoritvena predloga, sodobne teorije s tem polemizirajo, dramski tekst je literatura, nima zveze z uprizoritvijo, kljub uprizoritvenim opombam, didaskalijam in tako naprej. Ne. To je literatura, to je tekst, ki je tekst na odru, pomeni samo, če včasih študentov reče, če je to za dramski tekst in je to odr in je tekst na odru, to je to. Vse drugo je pa interpretacija, je pa uprizarjanje, razumevanje dramskega teksta skozi dramaturgijo, skozi režijo, skozi igro, skozi uprizoritveni sistem, skozi uprizoritvene znake in tako naprej. Teh odnosov je pa veliko možnih. Tako da, če rečem zavezništvo, ne, da je mogoče to današnja situacija, se pravi, drugega podpirata, ne, ena oblika je parazitizem, ne parazitirata drug na drugem, oziroma uprizoritev ne parazitira na dramskem tekstu in tudi dramski tekst ne pričakuje a priori uprizoritve. Tako da rečemo mi za neko to postdramsko prakso, besedilno oziroma tekstovno, ne, ali pa te postdramske tekste, da so na nek način že samo uprizorjeni. Zdaj, to ne vem, Katja Čičigoj je pisala o tem, ne sem naparka pisal o tem. To je sicer spet, tudi o tem pač tudi govorimo o tekstu. Ne. To je zdaj teoretsko seveda vzdržno, ne, da se to dokazati. Kaj pa praktični pogled? Dramskega pista, dramske piske, ki piše tekst tudi zato, da bi bil uprizorjen. Seveda je njena pisava, njegova pisava taka, da se sama v sebi že uprizarja, ne da se izpolni, ne da je samo zadostna, ampak na nek način opravi neko pot, ki je konvencionalno, tradicionalno dramski tekst opravil šele na odru. Tako da, se pravi, o vsem tem, o tem besedilu govorim, tujost pa pomeni res, da po eni strani odpor celo, ali uprizoritvene prakse, do različnih besedilnih praks, do uprizarjanja predlog nečesa. Veste sami, če hodite v gledališče, je za čas veliko, se pravi ta osnovalna praksa, o kateri govorimo, ki si jemlje za uprizoritveno predlogo praktično vse je možno uprizoritvena predloga, ali pa seveda razproducira lastni tekst, dobesedno lastni dramski tekst, ki postane na koncu celo dramski, postdramski, uprizoritveni tekst, kakorkoli ga imenujemo, ki je celo potem lahko nominiran za Grunovo nagrado. Kot nek dramski tekst, ki ga napiše nek veljavni dramski avtor. No in ravno s temi novimi praksami se mi zdi zanimivo, uvedeš tudi en tak, pišeš s tem novim pojmom nova drama, vsi imamo vedno radi, da je nekaj novo, ampak se mi pa zdi, da spet to odpira spet eno tako čisto bazično vprašanje, kaj je drama in kaj je potem nova drama. Mogoče tukaj tudi če en tvoj komentar, ali pa nekaj tudi za študente zagotovo zanimivo, mogoče s kakšnim primerom, kdaj se ti zdi ta pojem smiselen oziroma kaj razumeš pod pojmom nova drama v odnosu do neke najbolj tradicionalne drame. Ja, zdaj dobro, če človek se s tem ukvarja, potem seveda opaziš nek nov fenomen, ki ga poskušaš poimenovati. Zdaj ta pojmenovanja vemo, en čas, pa ne samo en čas, še zdaj je pač ta predpona post bila aktualna, postmodernizem, zdaj imamo tudi post-drami, recimo. Imamo že post-post-drama. Imamo že post-post, ja, nova drama, ali pa rečemo, ali pa spet drama, je spet termin, ki je strokovn, ki je aktualen za določeno dramsko produkcijo. Sam sem recimo, ko sem se s performancev ukvarjal, pa hodim pač na festival performance in sem tam videl performance, ki enostavno niso več ustrezali tej stari klasični definiciji performance in sem to poimenoval potem novi performance. Zdaj, to je seveda poimenovanje, ki pove vse in nič, ampak hkrati pa poskuša utrditi ali pa nakazati neko razliko, do nečesa, kar je staro ali pa niti ne staro, kar je že obstoječe. Se pravi, opazni so neki premiki,
neki, včasih sem rekel temu, novi znaki, ne, bolj semiotik, ne, se pravi, neki novi elementi, ki, pa bi se rekel, ki jih kar ne moreš semiotizirati, ne moreš jih, se pravi, poimenovati, ne moreš jim določiti nekega konteksta, referenta, sijajo ven iz teksta kot nekaj popolnoma novega, ne. In recimo, če govorim zdaj, tudi tekst je vključen, to knjigo je dosti nov, kjer govorim pač o neki nov, kako je naslov že, naslov je citat iz drame, pač govorim o tej novih dramskih praksah, ne, ampak za primer si vzamem drame Varje Hrvatin. In še to ne, ona je že dosti mlada avtorica, poznam je pač poznam njene drame, ki je pisala še v akademiji, niti o tistih dramah niti ne govorim, ker še niso bile nove, čeprav so bile, ne, ampak o nekih zadnjih dramskih tekstih, ki enostavno so se mi pokazali kot drugačni. Se pravi, v neki razliki s tem, niti ne to tradicionalno dramo, ker itak so drugačni že na prvi pogled, na način, se pravi, po obliki, po načinu pisave in to naprej, drugačni, recimo, kar Simona Semenič piše, ne, ki je najboljši primer te dramske pisave, ne. In potem sem pač težko bi zdaj razlagal vse, kaj je v tej dramatiki drugačno, ki se mora pač v knjigi si pogledati, vse je dostopno tudi na spletu, ne, tako da ni treba niti kupiti. Ampak to je nekaj, tu pa zdaj govorim strokovno, če govorim pa osebno, je to nekaj, kar me izjemno inspirira, ne. Se pravi, ta novost, ne, to česar, pa ne da, sej tudi potem, ko vzpostaviš neki sistem, ko stvari kontekstualiziraš, vidiš, da niti niso zdaj popolnoma nove. To ni zdaj izum nečesa, ne, kolesa, ki je bilo prej kvadrata, so zelo okrogli, ampak je neka nova rada, nova kontekstualizacija nekih starih, že obstoječih, konvencionalnih, normativnih elementov, ne, dramskih v tem primeru, ali pa literarnih malo širše, ne, ker tu si potem vprašaš, zakaj je to sploh drama, ne. In je to res izjemno inspirativno, ne. Potem pa seveda prideš do tega, kar si vprašala, kaj je sploh drama, zakaj temu sploh rečemo še drama, in si moraš, se pravi, v članku, kjer hočem obdelati pač neko dramatiko Varje Hrvatin, si moram najprej ali pa hkrati odgovoriti tudi na vprašanje, kaj sploh je drama? Ampak spet ne, kaj je drama, seveda, po Aristotelu in tako naprej, ampak kaj je drama meni danes, ne? Kaj je danes, ne? Se pravi, kaj je dramatično, kakšna je vloga, mislim, čemu drama sploh služi, da tako rečem, kakšna je vloga, in o tem govorim tudi v tem članku, subjekta zdaj v tem kontekstu, v tem novem dramskem kompleksu, recimo, ne. Tako da, temu bi se reklo zdaj tako opraviti svoje delo, ne, ampak zelo, jaz razumem to zelo iz sebe. Me je zanimivo, ko rečeš, da te fascinirajo, ker me se zdi, da mi tako raziskovalci dramatike, gledališča, da smo tako fascinirani zdaj, da imamo mlade dramatike, imamo nove avtorje, ki so tudi drzni v formi. Me zanima pa, kaj pa misliš glede odnosa slovenskih gledališč do mladih avtorjev in pa seveda tudi režiserjev potem do teh novih tekstov. No, vse to je tema, o kateri govorim, pa mislim, da je članek ima naslov Agonija mlade slovenske drame, zdaj malo je bombastičen, ne, ni umrla na srečo, sem vedel, da ne bo, ko sem to napisal, ne, ampak gre za, spet sem poskušal nekaj različnih pogledov na stanje slovenske dramatike, ne, v odnosu seveda do uprizarjanja, ne, pregledati. Se pravi, drugače je, če o tem odnosu razmišlja umetniški vodja nekega gledališča, sam dramski pisec, kritik oziroma teoretik, raziskovalec, ne, in tako naprej. Se pravi, več teh pogledov je možnih, ne, in ti različni pogledi nam dajo različne odgovore. Sami dramski pisci bojo vedno rekli, da se absolutno premalo uprizarja slovenske dramatike, sploh mlade slovenske dramatike, da ni gledališča, da ni skupine, da ni inštitucije, ki bi to podpirala, ne? Se pravi neko gledališče, ki bi samo s tem se ukvarjalo, samo to uprizarjalo, da ni režiserjev,
ki bi bili, kako bi rekel, abonirani, ne, ali pa komaj čakali, da ta in ta avtorica napiše nov dramski tekst, ki ga potem ponudi, ali pa ga kar že odgozarja, ponudi gledališče ali pa ga kar že odgozarja. Mimo glede, Simona Semenič nima svojega režiserja ali režiserke, na katerega bi lahko računala. Ne. Pa poznamo take pare v zgodovini gledališča, pri nas in v tujini, in so bili vedno v prid tako dramatiki kot gledališču. Tako da, če pa pogledam kot nek kritik, ali pa mogoče nekoliko zunanje opazovalec, pa lahko rečem, zdaj smo priča pa razcvetu, sploh mlade slovenske dramatike. Bil je festival Skrik, ki je promoviral, ogromno je bralnih uprizoritev, prav trend bralnih uprizoritev se je pojavil. Mi na akademiji izdajamo revijo Adet, 2 številki na leto izideta, ena teoretska, ena pa dramska. Se pravi, mladi dramski pisci, niti niso vsi tudi z akademije, objavljajo svoje dramske tekste. Na festivalu Teden slovenske drame, na razpis za Grumovo nagrado, za mlado Grumovo nagrado, prihaja zdaj že kar dosti dramskih tekstov, ki pišejo mladi avtorji, seveda tudi iz naše akademije, ki tudi potem dobijo celo nagrado. Revija Literatura, ki kar nekaj časa ni objavljala dramatike, ker se enkrat prejšnji urednik Primož Čučnik se je spomnil, da to bi bilo pa mogoče v redu, so potem na začetku sodelovala in potem je bilo kar nekaj dramskih tekstov, spet mladih dramskih piscev in pisk objavljenih. Zdaj mislim, da kar izhajajo. Revija Dialog je imela prav tematsko številko, recimo, z mladimi dramami. Tako da ta pogled pravi, tega jaz se ne spomnim, da bi bilo to, ampak ne samo, da bi teh dramskih tekstov bilo toliko, ampak da je na nek način so popularni. Dramsko pisanje je postalo popularno. Bralne uprizoritve so zelo obiskane, so zelo nek trendovski dogodek. Zdaj pa, če pogledam pa stališča umetniškega vodje, pa rekli, vse je res, ampak to ni, kdo bo to gledal, pa so za neki čudni žanri, kdo bo to režiral, se niti ni dialoga, ni vse deskali, dialog vse je pomešano, pa karikiram, ampak spet, ta pogled je spet drugačen. Ni enoznačnega odgovora na to, spet moj pogled malo zunaj, kar nekaj teh mladih dramskih tekstov, mladih dramskih tekstov pač vse odprizarja v tem času, tako da težko rečemo, da ni nič, ampak te stvari so lahko samo stihijske, če ni prave kombinacije tekst režiser, potem lahko predstava ni uspešna in potem spet to zapre vrata in piscu in režiserju za določen čas in tako naprej. Meni se zdi, da seveda zdaj mladih avtorjev je res veliko, veliko se dogaja, tudi Sodobnost objavljajo, Grumove nominirance, skratka, revije objavljajo, Si gleda objavlja tekste, veliko je tega neke izmenjave, veliko obetavnih mladih avtorjev, ampak se mi zdi, da potem pa vendarle tako s časoma pa pri nas ni neke kontinuitete razvoja avtorjev ali pa nekih mehanizmov, ki bi omogočali, da ta avtor na nek način napreduje, vztraja v dramskem pisanju. Se mi zdi, da se bolj to s časoma kar malo porazlopi, vsak išče neko službo, preživetje in potem to pisanje z leti kar zamre. Ja, to je malo problem, problem tega časa, malo prostora, ko ugotavljam, recimo, še eno področje je gledališka kritika, kjer skozi ta primer bomo govorili na to vprašanje, kjer sicer se je zdaj pojavil portal, ki nekaj časa deluje zelo fajn pobuda, ki mislim, da na nek način še v redu deluje, portal kritika, na tej strani si gledal. Ampak tam je problem, ko se o tem pogovarjamo, zdaj kar nekaj študentk, piscev, piskije, ki jo redno objavljajo, ampak vprašanje koliko časa bodo držati. Zakaj? Zato, ker čim ti pišeš kritiko, je vprašanje, koliko lahko uspeš kot dramski pisec, hkrati kot režiser že ne, se ljudje že nehajo pisati, zato ker vidijo svojo kariero nekaj drugje. Praktičen dramaturg, kako boš zdaj delal v enem nekem gledališču, kjer si ravno kar zelo negativno nekaj predstavi pisal in tako naprej. Se pravi, problem preživetja, problem
Pri temu ne moš niti reči karijera, več, ne, v bistvu res gre za preživetje, ne. In zdaj, živeti od dramskega pisanja, ne vem, kakšen intervju s Simono Semenič, ki je najuspešnejša pa izdaja, zdaj pa knjiga, pa prizavica tudi v tujini, si preberete, pa vam bo jasno, ne, kako lahko živi, kako preživi pa s tem dramskim pisanjem. In ona je skoraj izključno dramska avtorica, dramska pisateljica. Dobro, zdaj roman za otroke je izdala, pa pisala je še neke kolumne. Dobro, je tudi performerka, je tudi dramaturginja, tudi režiserka, ja, ampak to vse sodi v ta sklop, ne. Če je performerka v bistvu svoje tekste izvaja in tako naprej. Se pravi, majhen prostor je, ne vem, kakšno produkcijo bi moral imeti, ne vem, kakšne pogodbe sklepati s producenti z gledališči, bi lahko od tega, pa ne zdaj samo živel, to, kar se je rekla, razvijal se, ne. Eno je zdaj preživeti, drugo je pa živeti tako, da se res lahko razvijaš, da lahko preizkušaš, da veš neke nove možnosti, nove žanre, se učiš, greš na potovanje, da vem, raziskuješ, nabiraš material za neko dramo, ne gre samo za napis, ne. Ja. Tako da, to je kar problem, ne. Tako da ti mladi avtori potem kar nekaj že, kar je spremno, že dolgo spremno, ampak kar se je v zadnjem času to, če rečemo temu boom, no, ampak se je najbrž ni, ne, te mlade dramatike, ne, je kar nekaj avtorjev bilo, ki so vzcveteli, pa jih zdaj nikaj več. Knjiga seveda ne govori samo o drami, govori tudi o gledališčem performansu. Mogoče ta premik iz drame k performansu naredimo s pomočjo ilustracij. Ti si izbral dve zelo zanimivi ilustraciji za naslovnico, Jerneja Šugmana in pa zadaj Marka Mandiča. Mogoče kaj je tisto, kar je tako posebnega, fascinantnega, zanimivega v njunem načinu igre, dela, odnosa do telesa. Ja, no vse, fajn, da si to opazila. Dobro, čisto osebno, Jernej Šugman mi je bil drag vedno kot igralec. V bistvu šele, ko je umrl, sem ugotovil, da je bil na nek način moj idealni igralec. Zato da ne edini, ampak na nek način vse, ki sem ga spremljal tudi v bistvu od začetkov njegovih. No, Marko Mandič mi je enako drag, ampak prvič je to, da je tu Jernej Šugman je bil zelo dramski igralec, ki pa to ne pomeni, da ni bil fizični igralec, ne? Da ni razumel teatra v tem najširšem smislu, se pravi, tudi zunaj tega odnosa, polja, drame, besede in tako naprej, ne? Ampak Marko Mandič je pa sploh igralski, je pa igralec sinteze, ne? V bistvu je, on počne praktično vse in to počne vse s celim telesom. Telesen tudi, kadar govori zelo, ne vem, poetičen dramski tekst, kjer je telo negibno, ne, do, ne vem, tega performansa, če ga je kdo gledal, ne, malo cirkus, slečen in oblečen, kjer gre pa za telo, ampak spet ne samo za telo, on v tem performansu uprizarja, zdaj imamo v narekovajih, svoje pretekle dramske vloge. Še bolj izrazit v tem, mislim, da je bolj radikalna, ampak še bolj izrazit v tem smislu je bil performans Mandič stroj, kjer je pa ta razlika med, če rečem zdaj tako strokovno, med teatralnostjo in performativnostjo, med tem, kako bi rekel, teatrskim, dramskim, performativnim in fizičnim, telesnim, je bila še bolj izrazita, ker je sam te prehode jih je osmišljal, komentiral, se pravi, prehode v vloge. Hkrati je bil pa to performance, ker je se ukvarjal s publiko, ki je dajal določene naloge in tako naprej. Po tem performancu v Mladem cirkus je to nekoliko drugačno, je to bolj fizično, ampak hkrati on interpretira svoje vloge, kakorkoli reinterpretira ali pa deluje proti njim ali pa jih samo izrabi kot neko predvezo za ta svoj telesen performance, ampak material je ta njegova dramsko-gledališka zgodovina, seveda ne samo dramsko-gledališka, ker izarja tudi pretekle performance in tako naprej.
Tako da, Mandić je na nek način ta sinteza, za katero mi je pač v tej knjigi šlo. Zdaj, sinteza pa spet, ali pa oziroma to prehajanje ali pa združevanje, bolj rad bi temu rekel prehajanje, ne, iz drame v gledališče in potem v performance. Na nek način vedno, ko govorimo o drami, govorimo že tudi o uprizoritvi. Sploh v tej razpravi o Hlapci pa o Kralju nad Betajnami se izredno ukvarjate z uprizarjanjem. Hkrati govorim tudi o drami. Potem je zapis prav sam pregled Cankarjeve dramatike, pač za neko tuje okolje pripravljen, kjer tudi govorimo o nekih uprizoritvah, recimo. Ali pa to raziskovanje razmerja med tekstom in uprizoritvijo, recimo. In ko govorimo o nekih performativnih praksah, se pravi, se vedno tudi sprašujemo neki tekstovni, verbalni, besedni, kakorkoli jezikovni substanci. Tako da, te stvari prehajajo iz teksta v tekst, zdaj težko bi rekel, da je vsak tekst vse, daleč od tega, seveda teme te obvezujejo, ampak hkrati jaz vidim to ukvarjanje z gledališčem v tem najširšem smislu, v ukvarjanju v hkratnem ukvarjanju v bistvu z vsem tem. Ja, da bi jaz imela tudi recimo zdaj eno vprašanje ali pa istočnico. Tako, kot si že prej omenil, v bistvu imamo od dramatičnega društva, pa potem do zelo eksplicitnega primera, neke performativnosti, v Njati, in v bistvu vmes celo neko vesolje. Pa bi bilo po mojem zanimivo, da bi tudi povedal recimo čist neka ta praksa ukvarjanja z gledališčem, kako je na nek način, lahko si v gledališču samo teoretik, ampak to ni dobro, v tem smislu, kako je v bistvu gledališka umetnost, ali pa pač uprizoritvena. Umetnost je če nekako hočeš biti v tem temeljit in dober, v bistvu zahteva ogromno angažmaja, na nek način tudi nevidnega dela. V bistvu moraš videti leta, serijo nekih predstav, na katere ne boš zdaj direktno apliciral ali pa v njih pisal, ampak se bojo nekako sestavljale v nek arhiv. Tako mogoče čisto na neki taki izkustveni ravni, po drugi strani pa tudi to, da je pomembno, da nas v bistvu zanimajo zelo različne forme, da smo v resnici do njih lahko kritični, ampak da jih v vsakem primeru konzumiramo. In se mi zdi, da je pač za potem neke take razprave ali pa za tako raznovrstnost, kot je v tej knjigi, v bistvu je nekako ugotovimo, da je treba biti vse čas na preži in na nek način zelo odprt. Mislim, najbolj polnem pomenu besede. Kar pa je vedno, kar se fino sliši, ampak v praksi je v resnici to lahko zelo, naporno, na nek način, ker se je nekaj najboljše zamiti na neko raziskovalno področje, to zdaj raziskujem in to je to. V bistvu izven tega se stopati in se zavedati, kako se stvari povezujejo, kako so na nekem, v resnici že to je nek angažman, sledi ne samo izdelkom ali pisavi mlajše generacije, ampak njihove mindset. Vse to je povezano, vse ne gledamo samo rezultat, ampak odkot te stvari izhajajo. Mislim, to, pač ne vem, vprašanje tehnike na nekem procesu, na nekem opazovanju in hkrati tudi redefiniciji sebe. Hkrati se je pa tudi, recimo, če zdaj neka mlajša generacija ima neke trende, ki so lahko to zanimivi, še ne pomeni, da so nujno dobri, da se je treba drugo opredeliti, pa hkrati ne zatreti, tako pač ta neka. In če to vprašanje, ali pa pač. Ne, vse je fajn. Ni tako udobna pozicija kot nekoga, ki sedi v kabinetu in študira, bere knjige in brzga po netu. Mislim, udobna. Ampak hkrati je pa polna nekih užitkov, ki pa mogoče neka druga praksa, raziskovalna, ne pozna. Recimo, ker enostavno ni potrebno. Pač mi nimamo, po drugi strani spet nimamo zdaj laboratorijev, ne izvajamo poskusov, ampak hkrati moramo biti pa nekako tako, kako bi rekel, na preži. Biti na tekočem, spremljati in tako naprej. Zaradi same zanimivosti, ker je to znanje na teh zadatih, da pač dejansko res, če ne vidiš predstave, pač je lahko več. Celo tudi, če nisi na neki brani uprizoritvi drame, ta drama ni nujna, da bo kje objavljena. Se pravi, je dobro biti prisoten na dogodku, ampak kot pravim, to ponuja nek posebni užitek in brez tega seveda ne gre. Zdaj,
spet je odvisno, kar je sicer za mlade ljudi, ki ne vidijo toliko perspektiv grozno, ampak je odvisno tudi, kje deluješ, odkot prihajaš. Da če si v nekem akademskem univerzitetnem okolju, kjer si v stiku s študenti vsakodnevnem in tako naprej v nas na akademiji, kjer enostavno moraš temu slediti, da lahko sploh prideš z njimi v dialog. Pri nas imamo pač srečo, da imamo to raziskovalno skupino, kjer te tudi svoje prisili, lepa prisila, včasih tudi ne, da deluješ. Tako da, sam sem, ko sem bil kritik, recimo, sem seveda moral spremljati, ko sem se rekel, da Borštnikovo srečanje spet je to, bom rekel, da je nekih vsaka predstava mi ponudi veliko veselja, ampak mi je hkrati ni to težko. No, to je ena stvar, druga stvar je pa ta, da spet to ni, če sem te prav razumel, da ni to zdaj samo neka teorija, oziroma da si s tem, ko se lotiš neke teme, da se vključiš v različne kontekste. In zdaj, čisto na primeru članka razprave, ki sem jo napisal o Marku Breclju, ki ga najbolj poznate, večina kot pevca, pa člana skupine Buldožer, ampak izjemno pomembna enako, ali pa prav neločljiva je pa njegova performativna praksa. Spravi, vsak njegov nastop od začetka je bil performance. S tem, da je potem izrecno on, zdaj performance odprizarjal, od nekih zelo nekakradnih performancev, ki sem mu rekel kolenovanje, v katerem pišem v tem članku, kolenovanje, se pravi, Brecl se je dal na kolena najprej role toaletnega papirja, potem je imel še kot neke tampone in ko je hodil po Kopru, ko je srečal župana takratnega Popoviča, je pokleknil pred njim. In to je bil njegov performance. In tu je nota 25-stranska razprava o tem performancu. No, ampak zdaj hočem nekaj reči. Prvi z Markom smo se nekaj na ta način povezali. Ne vem, sam sem ven iz tega teoretskega ukvarjanja z njim. Potem enkrat, ko je zaprosil za sofinanciranje svojih projektov na Ministrstvu za kulturo, da je komisija enostavno ignorirala. Je rekla, on je glasbenik, ne zaprosi na glasbenik področju. Jaz sem potem napisal, mislim, da je prosil in sem potem iz tega svojega teoretskega ukvarjanja eno utemeljitev napisal dvostransko. Zdaj, ne vem, ali je bil potem ali ni dobil, ali je bilo to koristno ali ne. Potem pa še to, celo to, da si tudi rekla, kako smo včasih celo tako fizično vključeni v to, so se enkrat v Kopru dobila, ne vem zakaj že, in je rekel, pet greva, imamo en performance tam v muzejskem vrtu, in je potem bila tam publika in on je igral na kitaro, je dal ene klešče in sem moral one strune prerezati, dokler nisem zadnje prerezal in bilo konc performance. Tako da imamo še celo to performativno zgodovino z njim. Razlog je pa, kako bi rekel, teorija. Tako da vsak od nas, ne vem, Aldo se ukvarja tudi z Markom, tisti se ima, pa ne samo v zvezi z njim, ima še poleg te strokovne, ali pa kako bi rekel, teoretske, še neko drugo zgodovino. Ja, ampak se mi tudi zdi, recimo, prej, ko smo se pogovarjali, kako dobi knjiga njihovo drugo dramaturgijo, se mi zdi prav primer, recimo, pri tem performansu, pri performativnem delu knjige, ki pišeš o Marku Breclju in potem o Leni Brnjatin, ki sicer tudi zelo nekako izhaja iz vizualne umetnosti, ampak je zanimivo, da če bi to prebrali v dveh različnih publikacijah ali pa na dveh različnih mestih, bi bilo drugače, ker se tu v bistvu se kar naenkrat vidi, koliko pride nekih paralel, predvsem te decentralizacije, nočem ravno reči marginalizacije, ampak tudi na nek način, mogoče v tem smislu nerazumevanja to, vprašanje neke alternative in vzporednosti, o kateri tudi pišeš na nek način. Ampak ja, mogoče tudi vprašanje tega se mi zdi, da se malo povezuje, da tudi z vidika zdaj nekega uveljavljenega teoretika, na nek način si že rekel, da te začnejo seveda vse bolj zanimati stvari, ki še niso raziskane ali pa ki so malo obrobne. Po drugi strani pa s tem tudi se lahko spotoma podpre tudi z neko afirmacijo teh samih ustvarjalcev in ustvarjalk. Se pravi, se to nekako
prepleta na nek način. Ali pa enostavno se vidi prostor, ki ni še reflektiran. In se mi zdi, da je potem z vidika tudi same gledališke teorije se mi zdi, da v bistvu razpre te neke pore in da se vidi, kam vse lahko gre. Nekaj, na kar se bomo tudi na nek način sami več čas upomnili. Da tudi to je gledališče, tudi to je performativno. No, se samo tako delno govor. Ja, to, da nekaj še ni premišljeno, da še ni reflektirano, da ni še obdelano, to je kar močno motiv. Včasih se zalotiš, oziroma to, se tega zaveš šele, ko se začneš ukvarjati s tem. Ko se, dobro, Lela Brnjatin, ona je sama dosti teoretizirala svoje prakse, ampak to še vedno ni isto. Markom Brecem se nihče ni ukvarjal pred tem, ko smo se mi začeli, se nihče ni ukvarjal na ta način. Recimo, ukvarjal se z Silvanom Omerzujem, ki je ruškar, z njim, on je bil delno že tako pokrit, kako ne rečem. Ampak recimo, pred leti sem pisal, pač me je urednik povabil, da ne napišem spremno besedo k dramam Andreja Rozmana Roze, ki je drame so potem išli v Cankarjevi založbi. In rečem ja, in Roza, to je bilo, niti ne, 3 leti rečem nazaj, Roza je bil že Roza prepoznan absolutno v različnih kontekstih, kot otroški pisec, kot performer, kot član skupine Ana Monroe in tako naprej. In ko začnem pisati to spremno besedo, gotovim, da o njem ne samo, da ni bila napisana še nobena študija, sploh ne kotira, sploh različni pregledi slovenske dramatike ne evidentirajo. Sploh ni prepoznan kot dramski pisec, s tem, da to je debela knjiga Prvi čez morje, kjer so njegove drame vse vredne objave dokazali so svojo vredno gledališko težo in tako naprej. In je to seveda potem še neka dodatna spodbuda. Potem vidiš toliko teh belih lis, neobdelani še tem in potem to vse, to pač vemo, je to na nek način spodbuda. Seveda, kot je pa spodbuda nek nov pogled na nekaj, kar je pa že prežvečeno, kanonizirano, šolsko znanje, ampak najdeš pa nek nov pogled. Ja, sklepam pa tudi, da je za to neko nenehno raziskavo, se mi zdi na neki točki tudi treba preseči neko to kategorijo všečnosti kot edino kategorijo, na katero se dostakrat tudi sami vladimo in s katero samo po sebi ni nič narobe, ampak da pač vidimo nek predstavo, preverimo knjigo in rečemo, mi je všeč, mi ni všeč. Ampak najbolj na neki točki oziroma sklepamo v nekih intervalih pride do tega, da v bistvu sploh ne gre več za to, ali te neka predstava dogodek všeč ali ne, ampak gre za vse ostalo. In s tem si tudi naredimo potem pač neko lastno analizo, ki v bistvu to, kar hočemo reči, presega, ali je zdaj predstava dobra ali ni, ampak gre za to, kaj pomeni, kaj odpira, kaj v bistvu na nek način, da ni analizirano na tisto prvo žogo, v tem smislu. Ne, absolutno. Zdaj, nek osebno odnos seveda je potreben, ampak to daleč od tega, da te izpravi stvarno nekega okusa, mojega osebnega. To je prva stvar, ki se poskušaš narediti, oziroma je presež. Ampak svet bom dal primer, ki je tudi v knjigi, zapis o delovanju skupine Via Negativa, ne vem, koliko poznate, 20-letnico, zdaj obhaja delovanja in recimo, ko sem jaz začel te njegove performance gledati, daleč od tega, da jaz rekel, super uživam, zato ker sploh v prvem ciklusu predstav, imenovan 7 smrtnih grehov, je bila tema performanceov publika. In to je pomenilo to, da je dvorana osvetljena, da so performerji se slekli in potem šli med publiko in so komunicirali s publiko, klicali gledalce na odre in tako naprej. Meni je to groza že od otroštva naprej nastopati ali pa biti izpostavljen. Se pravi, daleč od tega, da bi jaz rekel, evo, jaz uživam prvi negativi. Ne, moral sem polno nekih drugih mehanizmov ali pa zadržkov, ovir premarati, hkrati pa točno to, kar si rekla, hkrati pa vidiš, to je pomembno, to se dogaja nekaj novega, nek premik, kar naenkrat je to neka praksa, ki je še nisem videl in me dezintrigira potem še na neki drugi ravni. Potem pa
rešitev. Ena od možnih je ta, če se reče pač tudi v znanosti, ta definicija opazovalca oziroma samodefinicija, se pravi svoje lastne pozicije. Ne. In potem sem tudi v nekaj teh zapisih tematiziral moj sram, recimo. Je to del razprave, to postane potem del razprave. Ne. Se pravi, se ne izognem, ne štartam v temo zviška, z pozicije nekega vsevrednega opazovalca, razsodnika, kakorkoli, ampak poskušam to razumeti z vsemi svojimi zadržki, predsodki, naprej. Jaz mislim, da smo zelo lepo zdaj prišli do konca, ko smo v naše razpravljanje vključili še gledalca, ker vsi mi smo tudi gledalci v gledališču in vsaka predstava nam ponuja tudi neko naše lastno soočenje z uprizoritvijo. Naslov knjige je Gledališka sinteza. Jaz vem, da danes mi nismo naredili gledališke sinteze, smo pa zagotovo odprli zelo veliko vprašanj, ki seveda vas vabijo, da knjigo preberete in pa seveda, da vas vabimo tudi, da razmišljate o sebi, tudi o gledalcu, ko boste naslednjič v gledališču. Hvala lepa za današnje srečanje.